Jaz gledam, ne, mlad človek, če ne prestopa, kot se temu reče, mej in bregov, je nekaj narobe, ne. Vprašanje pa je, koliko smo mi zdaj, če rečemo nekaj stari, ne, zmožni to razumeti kot en normalen proces in tudi reči, veš kaj, do tot ja, do tot naprej pa ne. In tu je ena velika milost, ki jo pa seveda nimamo, ker hočemo biti čim bolj moderni, čim bolj nekje do otrok, ne vem, prijatelji, znanci, vse bi radi bili, ne. V resnici pa smo premalo mame pa očetje, ne. Kar pomeni mama? Mama to pomeni, da ga ima rada. In če ga ima rada, ga bo tudi treba te malo poriti. Pa to je del enega normalnega odnosa. Jaz sem Bogu hvaležen, da to sem včasih dobil, ne. Ni toliko, kot še bo potrebno, ne. Človek ne. Jaz otrokom vedno rečem pri veruku, če me ne bi te pa te poriti, jaz bi bil klošar. Pa imam vse nastavke, tako vsi drugi. In tudi tisti, ki je klošar, ima vse nastavke za to, da bi bil en krasen človek. En fantastičen mož. En res dober očka. Ampak ker je bilo premalo tistih, ki bi na nek način so oblikovali to dogajanje, jasno je prestal tam, kjer je. Ker če ti boš nekomu skozi govoril to pa to si, jasno se potem rečeš, no, vse zadnje so pa res. In te skozi nekje ubijajo glavo in v šoli in preveruku in tak iz tebe nič ne bo, ti si za nič in tako naprej. Se pač navadiš na ta stil, ne, zakaj bi pol drugi je bil, če te pa si hočejo takega imeti, ne. In danes, recimo, če hoče, da ne ta... Če skoraj nasiln vstop v človeka pa njegovo življenje, ne pa sve mlade, ne, ko je toliko enih pohošljivih stvari, ne, toliko enih tudi takih čudnih vabil, ne, in potuhe, ne, to je ja toliko potuhe, da ne veš nič, kje bi se zadržavalo to, ne. In če vstane naval na njega teh impulzov, tudi slabih, ne, grdih, grešnih, ne, jaz, to je skoraj nemogoče prebaviti in normalno iz tega iziti, ne. Tede, verjetno nam manjka enega tega poglobljenega vstopa v njihov svet, razumevanje njihove situacije in seveda enostavno res ustanavljati skupine, ki bojo za te mlade molili, ne. Za manje, za ja, ka starši so krivi. Ja, če pa starši so isto taka razmazano, ne, zadevali. Nič resnega. Zdaj pa ti starše nekam tešiš, ne. On tako je, ne bo drugačen postav. In zato jaz pravim, ne, da je naloga kristijanov, da bi mogli več moliti za mlade, ustanavljati molitvene skupine in moliti enostavno za to, da jih Bog blagoslovi in jim pokaže eno pot svetosti in nesreče in ga veselja. Manj pa slikati, ne, kak so nas starše, ne. Skoraj da nič, sobote pa nedelje, ne, ko bi pač Slovengradcu tudi kaj prevrnili, rože presadili, potem nosijo po noči mlade, ne, če bi že znali, ko ne bi nikdar tega naredil, ne, še za dan, ne. Po noči pa nosijo tiste koše za smeti okrog, ne, ko da bi kdo plačal, ne. Mislim, tako, prav smešno, jaz me se zjutraj smijem, ne. Mi se to vedno bo, ne. Ampak zdaj vprašanje je, kako bomo mi pripravljeni znotraj tega prisluhniti, da oni provocirajo, da oni izzivajo, da oni prosijo, molite za nas. Radi nas imejte. Skoraj da ni jutra, ne, recimo, če ne bi koga mladega srečal, ne, pa mu rečem, nisem že zmolo danes, ne. Srepo da smija, ne. Noben nije, recimo, da bi začel tam me, zdaj, kaj te briga, ne, ti si za druge strane, bo tiho, ne, ti mol za mene, ne. Ampak enostavno, z nekim nasmehom to vzamijo, nekak čutijo, da je tudi to na nek način lahko del njihovega življenja. Tede, jaz ne bi zdaj, da ne bom kdo me napačno zdaj osebe, mame pa očetje, ki verjetno zaradi svojih otrok ogromno pretrpite. Ne. Jaz mislim, da so mnoge mamice in mnoge očetje včasih v hudi zadregi. Ne. Kaj misliš, ne, koliko te izčrpava ena njihova življenjska drža, ne, ena hotenja, ena, včasih nemogoče. Ne, no. Mislim, to ne moreš razumeti. Ne. Mnoge trpite, ne, ampak nisem hotel zdaj biti proti vam, ampak nekak z vami, da bi toliko bolj globoko na nek način stopili v to življenje in obrazumevanje takih situacij, se pridružili takim skupinam, pa molili za to, naj Bog naredi, ne. Ker na vse zadnje, mi bi malce kaj naredili, pa je to prav. Mogoče so pokazali, ni prav, ni dobro. In zato mislim, da je molitev, kakor je nekoč bilo, tako bo tudi danes. Samo te skupine bodo pravzaprav rešili situacijo. Ne zdaj govoriti, kak je svet, pa kakaj so ljudje, pa kakaj so otroci, kakaj so mladi, kakaj je vse razpoščeno, ne vemo, kaj bo jutri.
Este bo kot je bilo, ne. Ampak če bo zadnje velikojne molitve, pa njih močnih molitvenih skupin, lahko z velikim zaupanjem gledamo prihodnost. In potem, če bo to, bo tudi 800 novorjenčkov, ne. In bo vse stvar se drugače spremenila, ne. De. So šanse. Jaz vidim, ne, da ravno tu je sporočilo kraljice miru oziroma Medžugorja izredno, izredno na mestu. Ne. To je aktualno bolj, kot se recimo lahko predstavljamo. In koliko pravzaprav ljudi tam doživi eno novo željo, pa tudi pripravljenost moliti, ne. Doživljati svoje življenje v celoti, vse enkratnosti, ne. Samo molitev, ni samo to, da roke skupaj držiš, to je pomoč, ne. To je samo metoda, ne. Da poklekneš, ne, kar je en krasni izraz tudi naše duhovnosti, da bom res veselje molili, ne. Ampak molitev je to, da znaš ti znotraj enega življenja doživljati življenje v Božji pričujočnosti za blago ljudi, s katerimi živiš. Ker če si ti z Bogom, gotovo ne boš svojega moža preklinjal, pa svojo ženo, ne. Ne boš svoje otroke, ne vem kaj tako ne bodo, tudi v svoje starše ne boš preklinjal, ne. In jaz zmedem znova, ne, če kdo preklinja, ne. Recimo zadnji če rekel, en preveruko, ne, rekel, ja, kdo pa rekel, moji pa ati pa mame, ne, da me morata imeti, ne. Se je bolj grdo izrazil, ne, ampak ne bi to ponavljal, ne. Ampak jaz ga zastopim, ne, da je zdaj v eni takej situaciji, ko ne ve, kaj bi. In bluzi. In telovadi. In jaz mislim, da so starši veliko za njega naredili, ker poznam toliko zadeve. Ampak hočem to reči, ne, kako prav je, da znotraj takih in podobnih situacij mi z molitvijo pomagamo enim in drugim, da bi našli svoje dostojanstvo, svojo enkratnost, ker pravzaprav znotraj tega potem vidimo prav tudi molitev, in da smo Božji otroci, da to ni neka, ne vem, na taka nalepka, ampak da je to pravzaprav razumevanje celovitosti našega dostojanstva, ki ga nekateri, hvala Bogu, razumemo v vsej polnosti, drugi ga razumemo nekoliko manj, nekateri ga razumijo seveda čisto na svoj način, ob koncu času ga bomo pa vsi razumeli v tistem najbolj absolutnem pomenu besede. Ko bomo res začutili, ne, da smo Božji otroci, ne, pa to ni šala, ne, pa ni nekaj, kaj sem ena taka nenavadna trditev, pa ena želja, ne, da bi človek hotel nekaj čekove spozdaviti, ampak je samo razumevanje dostojanstva in celovitosti svojega bivanja.